ste že kdaj v javnost stopili brez spodnjega perila? Ne. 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 Da. So vas že kdaj odpustili? Ne. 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 Ja. Ne. Ne. Ste bili že kdaj kaznovani zaradi prometnega prekrška? Ja. Da. Parkiranje. Ja. Da. Prehitre vožnje, da. Da. A vas je že kdo ukranil v lisice? Ne. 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 Si zjutre umijete zobe? Ja. Da. Vedno. Vsekakor. Seveda. Ja, obvezno. Vedno, da.